Politično vodenje za nove generacije je izšlo pri založbi Eduka in naj najprej pozdravim energično gostjo našega današnjega večerja, avtorico knjige, dr. Slađano Mihajlović. Dobrodošla. Gre za, tako kot je že moja predhodnica ugotovila, za zelo energično, gospodično, ki deluje tako na akademskem kot na poslovnem področju. In knjiga, ki jo imate danes pred sabo, je nekako tudi posledica vsega tega. No? Kaj je danes politika za mlade oziroma kako politika, če je sploh privlačna za mlade? Politika kot taka, ne, tudi po raziskavah, predvidivanih po moji in ne nazadnje raziskavi mladine 2010, je vsekakor stranski pomen v konotaciji za mlade, oziroma mladi so apatični do politike, ne dajo velikega pomena, zakaj in kako, kratko in drnato, blagostanje države treba vzpostaviti, ko bodo mladi zadovoljni v tem pogledu, da bodo svobodno živeli v naši družbi, se bodo posvetili tudi političnemu delu. In to je to, kar sem že na začetku menila, se pravi, blagostanje, socialna politika, problematika stanovanj, se pravi, razmerje med trgom dela in z izobraževalnim sistemom, krajša, ne? In ne nazadnje samostojnost. Ker starši so tisti, ki na nek način podajo konotacijo za boljše življenje. Nek tak osnovni problem je bivanskega, recimo, značaja. Mladi se zavedamo, da je danes manj pomembna, kolikor je bila. Politika in država nima več takšnega vpliva na naše življenje. Privatna sfera je postala pomembnejša. Hkrati pa smo pridobili veliko mero skepse do sveta okoli sebe, da gre le za nek šov, nek spektakel, kot je tudi povedano v sami knjigi. Se mladi težje odločijo za politiko? Zakaj bi se mlad človek ukvarjal z nečem, kar je v družbi percipirano kot prvenstveno negativno? Kako gledate recimo to razdaljo med strokovnostjo, v vašem primeru je to na področju prava, morskega prava predvsem, in percepcijo politike? Jaz imam privilegij, da sem danes drugič na takšni predstavitvi in seveda zahvala in knjigarni in čestitke in zahvala tudi založniku, da je šel v publiciranje takšne knjige, ki je pravzaprav težek zalogaj, ampak sem vesel, da je učbenik in da pravzaprav dobiva tudi širše bralstvo. Po moje, da bi več ljudi prišlo v politiko tako, torej da ne bi prišlo zaradi svojih interesov, ki žal največkrat niso povezani z blaginjo ljudi, ampak zaradi nešteto drugih, lastna promocija, mediji, da ta politični poker, ki se igra, ni dober. Kako so percipirani pa recimo politični voditelji, oziroma, če malo obrnem vprašanje, kaj želijo mladi videti v voditelju? Ja, mladi se želijo videti predvsem odločnost in eno svetlo bodočnost. Če se posredotočimo tudi na gospodarstvo, ne, ker ne nazadnje izhajamo tudi iz tega in živimo iz tebe, je pa pomembno, da je na nek način voditelj karizmatičen, da zna voditi tim, vizionarski, ne nazadnje se pravi ideološki tudi v tem pomenu, menedžer, dober pogajalec in pa zna, se pravi eksekutor, izvrševalec nalog, v dometu, da ni takih hujših posledic. Je vseeno mladi generaciji v redu to pač, da ima enega bolj odločnega liderja, ki pa morda jim ne bo prisluhnil? Pomembno je, da ta lider obvlada tematiko poslušanja, da je kolegijalen, sodelovalen in da upošteva mnenja vsekakor svojih nadobudnih sodelavcev, kakorkoli partnerjev, stranki in tako naprej. Ne? To je bistvo, če hočemo uspeti. Danes tudi dober menadžer mora biti dober poslušalec, ne nazadnje bo pomembna zelo globoka, na nek način intenzivna komunikacija, sodelovanje in pa intuitivni občutek, ki se vrača, ne nazadnje, pravijo temu mehak način, ženski način, intuicija je tista prava, ki ti pokaže pot, ne? In to je yang, energija po kitajskem. Slađana, tvoja knjiga je dobesedno bila zdaj v zadnjem času med Ferijem Lajnščkom in Pavčkom, kar je kompliment, ne?
sedmo poglavje, ki piše o osebnih lastnosti oziroma značilnosti vodij in vodenja, ki je po moje tudi tesno povezano z etiko. Stori drugim to, kar želiš, da bi oni storili s teboj. Ne? In na strani 52 lepo Slađana predstavi 20, če se spomnim, jih je 20, univerzalnih pozitivnih lastnosti, potem je 7 univerzalno negativnih lastnosti, potem je pa mešanica, kombinacija, ki se pričakujejo od vodi. V 2000 letih, čeprav ima knjiga politično vodenje za nove generacije, v dobrih 2000 letih ali pa še več, če gremo recimo Platona na 2300 let, se dejansko skoraj da nič ni spremenilo. Kardinalne vrline, pa če se dobro spomnim, so pa modrost, pravičnost, srčnost in zmernost. Ko na svoji izkušnji vidite to gledanje osebnosti političnega vodje? Na slovenskem nivoju imamo nekaj igralcev, ne, uporabljajo slovenske izraze, in veliko sledilcev. Če pa želimo spodbuditi več te samoinicijative v politiki, bi se morali odločiti med drugim tudi za spremembo volilnega sistema. Niso življenja pojmovali kot smiselnega, če niso bili predani nečemu transcendentnemu, torej nečemu več. To so pa dolžnosti, to so obveznosti. So, ampak žal jih je premalo in žal nekako, ne vem, niso bili sposobni podmladka pravega ustvariti, da bi to energijo ustvarali kot en svetilnik. Ugled politike pri nam ni bil še na tako nizkem nivoju, kot je zdaj. Ni še bil. Na te igralce in sledilce močno vpliva televizija, medij, vsak ima svoj 3, 4, 5 minutni televizijski nastop. Nastop, točno. Ne? In drugi, seveda potem, ja, če odgovarja, seveda gleda njega, ampak odgovarja spet gledalcem. Glavne razprave in glavne odločitve, tiste, ki res imajo vsebino, se vse dogajajo v zaprtih sobah. Tam je prava razprava, tam so odločitve, potem, ko so pa odločitve dosežene, gremo državni zbor nastopa. Ta moč medijev, ta neznanska slab potem, ne nujno samo poslancev, se kaže v tem, in zdaj bom malce zloben, namirno, ne, da se prej mediji rado stijo nad korupcijo kot pristojni organi. Ne. Razlika Švica, Slovenija in ostale zahodne države, namreč v Švici ne vidiš nikjer v časopisih, takih kot so pri nas časniki, Delo, Dnevnik in tako dalje, kakršnokoli politika. Poglejmo si, malo da ne, noben Švicar na rekovajih ne pozna, kdo je njihov predsednik države. Ampak se izpostavi nekoga, se pravi v krogih znanstvenikov, kjer nekaj naredijo za državo, zvršnega zdravnika, ki je odkril določeno zdravilo, etc., etc. Po mojem mnenju, internet je tiste orodje, ki bo omogočalo, da se bo ta vloga medializacije spremenila v interakcijo in iz interakcijo v večjo demokracijo. Kaj nas zdaj čaka? Kako naj sem politik pripravi recimo na pač to novo posodobitev tehnološko in katera je po vašem mnenju lahko zmagovita poteza v tem smislu? Internet je v veliki meri postal stranišče psihopatov in sociopatov. Izjemna priložnost, ampak zopet priložnost samo za določen del populacije. Mm-hmm. Socialna, od Twittera, LinkedIna do, se pravi, Facebooka, etc., etc., za na nek način pozitivna in negativna. Ne? Tako da moramo biti zelo pozorni, ker moramo biti korak s časom. Podatki, katere lahko spustimo naprej, so dostopni in katere ne smemo spustiti naprej. Obstajajo meje in posod so meje na nek način podane svobode.